Danes je, ali ste prišli sami, sami? Pričem sam. Srečem sam. Povedna ga je. Sam, sam, sam. Mi? Da vas? Vse vas. Način komunikacije z gledalcem, ker komunikacija ne bi temeljila na neki a priori ideji, takšni ali drugačni, ampak bi izvirala iz napora telesnega, napora in same igralke oziroma napora, ki ne temelji na tistih izraznih sredstvih, ki so v običajno gledališču, znanem gledališču, da se pravi, da je predstava, je bila participirana od vsega začetka v smislu tega, da je temeljila na dihu, izdihu, se pravi na neki govorici, ki je globoko povedena z eno eksistencialno, fiziološko, vsem osebno skušanjem igralke. Andrej, Ingrid, ni eksperiment, Peter Božič, je ritualno gledališče, Borut Rekman, ni ritualno gledališče, Nikola Termič. Je novo gledališče, Vino Tafer. Marija Vogelnik. Je improvizirano, Borut Rekman. Ni improvizirano, Peter Božič. Nekdo je hodil po samotnih poti. Sister.